Kamilica ima še poleg nekaterih drugih zelišč, ki se same zasejejo, na mojem vrtu posebno dovoljenje, da raste skoraj povsod. No, vse se vidi. Zato, ker zelo dobro vpliva na rast rastlin, ker preganja določene škodljivce in privablja opraševalce. Cvetove trgamo, ko so popolnoma odprti, dopoldan, po rosi, v lepem sončnem vremenu, ko nekaj časa ne dežuje. Lahko tako cvet po cvet ali pa več cvetov skupaj in potem odstranimo morebitne peclje. Če imate veliko cvetov, jih lahko destilirate ali pa posušite, naložite na pladnje, lahko so z mrežo, lahko so tisti od pečice, še pregledate in potem date sušiti. Jaz za to uporabljam doma narejen sušilnik, sicer pa sušite na toplem, temnem in zračnem prostoru. Dobro posušene zložite v kozarec in jih zaprete in potem uporabljate za čaje. Lahko jih date v stekleničko, prelijete z dobrim oljem, nastane macerat in ga uporabljate tako kot naše babice za nego kože in las. Zdaj vam bi pa rada še zaupala en recept, ki gre pri nas iz roda v rod. Ko vas boli želodec, glava, ko ste v stresu, skratka, ko niste tisti čisto pravi. Vzamete pol litra vode, vanjo date pol žličke kubine, pol žličke janeža, 1 do 2 lovorova lista, pa pol žličke sladkorja, to je edini čaj, ki se pri nas pije in mora biti sladek, zavrete. Zavreti mešanici dodajte še ščep kamilic, pustite stati 5 do 7 minut, precedite in potem mlačnega pijete po požirkih. Kot nekoč.